Oče in mati sta imela tri sinove. Živeli so v revni bajtici, ob kateri je bil vrt, kjer je rasla jablana posebne sorte. Na njih so zorela zlata jabolka, a je vsako noč eno izginilo. Kdo neki ji hodi krast? Mu že pokažem. Jaz jih pojdem nocoj stražit. Spečem ti orehovo potico, sinko. In jaz ti primaknem bokal vina, da se boš po noči krepčal in ne boš zaspal. Ko se znoči, gre starejši sin na vrt, sede pod jablano, se naje in napije, potem pa zadremlje in trdno prespi vso noč. Ko pride zjutraj oče na vrt in prešteje jabolka, vidi, da je, kakor ponavadi, eno manj. Slabo si stražil, moj najstarejši sin. Spet je izginilo eno jabolko. Nocoj pojdem jaz na stražo, oče, meni pa ne bo izginilo. Dobro, srednji sin. Jaz ti spečem rozinovo potico. In jaz ti dam bariglo vina, da boš laže bedel. Ko pride srednji sin zvečer na vrt, sede, poje in popije, potem pa zadremlje in prespi vso noč, kakor božji volek. Drugo jutro pride oče pogledat na vrt in se hudo razjezi. Že spet je izginilo eno jabolko. Vidva mi že ne boste več stražila. Oče, nocoj pojdem jaz na vrt. Boste videli, da ujamem tatu, ki nam krade jabolka. Če starejša dva nista nič opravila, kaj boš šele ti, moj najmlajši? Pusti ga, oče, naj gre in poskusi. In jaz, sinko, ti spečem potico. Jaz ti dam bariglo vina. Ni treba potic, niti vina. Dajte mi kos črnega kruha in kanglico vode. Jaz pa vzamem puško, sedem pod jablano in počakam na tatu. Tako se zgodi. Ampak o polnoči prileti velik črn krokar. Naravnost na jablano leti. A tretji sin je buden, v trenutku pomiri in ustreli. Pok! Z drevesa padeta jabolko in ptič. A ta se ranjen pobere, skremplji pograbi jabolko in odplahuta proti bližnjemu gradu. Ko se naredi jutro, pride oče na vrt in prešteje jabolka. Slabo si stražil, sinko moj najmlajši. Spet eno manjka. Ne jezite se, oče. Dobro sem stražil in videl, kdo hodi krast. O polnoči je priletel črn ptič in utrgal zlato jabolko. Ustrelil sem, a ga nisem dobro zadel. Kakor bi trenil, se je pobral in odletel proti gradu. Tam ga dobim, oče. Prej ne odneham. Varuj se, sinko. A najmlajši sin se ne zmeni za očetovo svarilo. Odide naravnost na grad. Hej! Dekle! Hlapci! Odprite! Kaj pa je? Saj menda ne gori voda! Kje imate tistega ptiča, ki hodi na naš vrt in nam krade jabolka? Pri nas ni nobenega ptiča, človek božji. Pojdi svojo pot naprej. Imeti ga hočem. Dobro sem videl, kako je odletel z našega vrta naravnost v vaš grad. Psst. Poslušaj, fant. Stopi sem. Če boš molčal, ti ga pokažem. Zgoraj leži na postelji in je ves krval. K njemu me pelji hišna. Ne mislim odnehati. In hišna ga res naskrivaj odpelje v sobo pod streho, kjer je ležal ptič.
Aha, tu si krokar. Zakaj kradeš naša jabolka? Kaj ti mar? Spravi se. Pazi se, krokar. Ubijem te. Čakaj, no. Pusti mi življenje, pa ti dam grad. Z bakrom pokrit grad. Nič mi ne boš dajal in tudi nič nočem. Pripravi se na smrt. Dam ti še en grad. Srebrom pokrit grad, samo da me pustiš živega. Mar mi gradova. Hočem tvoje življenje. Dam ti še tretji grad. Zlatom pokrit grad, če mi ne storiš nič žalega. Vse za ston. Hočem tvojo smrt. Usmili se me, pa ti dam za povrh še zlat prstan. Kaj mi bo prstan? Če ga na prstu trikrat zasučeš, dobiš, kar ti srce poželi, jedi in pijače. Ne. Če ga še enkrat zasučeš, dobiš vojakov, kolikor boš hotel. Kaj mi bodo vojaki? Dam ti še zlato kočijo in tri pare iskrih konj, če me pustiš pri življenju. Zlato kočijo? In zlato zaprego. Kje jo imaš? In črni ptič mu dal vse, kar je obljubil, da je imel tretji sin tri lepe gradove, zlato kočijo in čudodelni prstan, s katerim je lahko dobil vse, kar si je želel. In živel je kakor v pravljici. Tako dobro se mu je godilo, da so mu bili sosedje nevoščljivi. Začeli so ga napadati, da bi mu pobrali bogatstvo. A nihče mu ni bil kos. Tedaj pa pridrvi nad grad velika vojska in tretji sin jo zagleda, pa se nič ne ustraši. Samo k oknu stopi in zavrti prsta na roki. Naj pride toliko vojakov, kolikor je sovražnikov. Gospod, nove vojske pritiskajo. Tretji sin dvakrat zasuče prsten. Naj pride dvakrat toliko mojih vojakov, kolikor je sovražnih. Gospod, gospod, naša vojska je še preslaba. Naši sosedje so vzdignili vso deželo proti nam. Tretji sin še tretji zavrti prsta na roki. Naj pride desetkrat toliko mojih vojakov in naj jih zmeljejo v sončni prah. Šele takrat se mu posreči, da jih premaga in potovče. Ko pobegnejo, napreže sin kočijo, in se odpelje domov k očetu in materi. Oče, poglej, poglej, kdo se nekaj pelje po cesti sem skozi? Nekakšna velika gospoda. V zlati kočiji in s tremi pari iskrih konj. Kdo bi nekaj bil? Jaz ga že ne poznam. Pa ravno pred našo hišo se je ustavil. K nam gre. Dobar večer, dobri ljudje. Bi mogel pri vas prenočiti? Milostni gospod, mi smo revni ljudje in naša koča je nizka. Nimamo postelje, da bi bila primerna za takega gospoda. Kakršno imate, s tako bom zadovoljen. Samo da bom pod streho. Pokažite mi, kje naj ostanem čez noč. Postelji mu na postelji tretjega sina, mati. Tretjega sina? Kaj imate tri sinove? Kje pa je ta tretji sin, da je njegova postelja prazna? Oh, to je žalostna povest. Že pred dolgimi leti odšel za črnim ptičem na grad. In po tistem ga nismo več videli. Pa bi ga še spoznali, če bi se vrnil in stopil pred vas? Kaj bi ga ne spoznala? Če ne po drugem, bi ga spoznal potem, ker nima enega prsta na roki. Na kateri? Na levi. Ali tega le?
Синку мой! Си ле прийшов? З чим най ти пострежем? Нич не скърбите за то. То є моя ствар. In trikrat zasuče prsta na roki in že je miza polna najslajših jedi in pijač. In pili so in jedli in bili dobre volje. In še meni so dali toliko piti, da imam še zdaj mokr jezik.